Hej. Uglavnom, tle boste imeli en vlog iz Pariza. Mi dva greva po jutršnjem. Danes je ponedeljek in mi dva greva v sredo. Stanje je trenutno tako, pakiram in upam, da moj kovček ne bo imel več kot 23 kil. Imam pa s sabo tri različne bunde, plus petke in milijonenih stvari. Jaz zdaj čakam Alekseja, da pride po mene, da odpeljeva kovček v Ljubljano. In ja, v sredo že gremo, oziroma greva. Back to the vlog. Ja, prišla smo na letališče, zdaj čakajo, ja. Lara je vroče. Obima je vroče, ker sem videl oba dva medvedkih. Najjači fitman na letališču. Ja, vsi naj gledajo in mava še ne vem kako do aviona. Sneak peek mojega TikToka, ki bo itak prišel gor prej pred tem videom. Na avionu sva. Šla sem v Pariz. Zdaj pa po kovčke. Pičemo v metro, hotel, če pol ure ladica. Čez 4 ure imava že rezervirana neko ladico, mi da se pa šele na letališče, tako da. GG. Znate, kdo je dobil prvi kovček? Ponavad ga zmeri dobivate zadnje. Dragači, ja, to se je zdaj prvi zgodil, jaz sem res v šoku, ker prej sem se... Jaz res dobim kovček zadnji, še pol, ki zaprejo letališče, ga jaz še lepo vidim. Zdaj se ga bo kar prvi dol. Ujela sva metro. Sva mi dana ta pravom busu. Ne vem. Sva na enem busu, ne vem, če te pravom in zira bi do hotela 1 uro, po moje. Maja je to najbolj čakal od vsega. Mi dva sva prišla v hotel in zdaj greva... Nazaj že na ladico oziroma... Prvo greva jest, ker nisva jedla še več. In greva v kam? Wait until you find out. Transition. Šla sva v... Mogla so pa jesti tako v 15 minutah in zdaj sva random prišla. Ups. In zdaj se pri teh vratih, ali ne vem kako se reče, in zdaj greva. Zdaj rabava na še en avtobus do tiste reke oziroma do tja do Eiffelovega stolpa. In realno je tako, da je folk tako sred ceste in se slika pred Eiffelovim stolpom. Jaz bi šla tisto snimat, no. Kaj je? In tudi tle po križiščih, ne vem kako se znajdejo, ker folk hod sred ceste in avti vozijo dobesedno en v drugega, tako da jaz ne bi mogla. Zdravo, welcome back to the vlog. Danes je drugi dan naju v Parizu in smo v neki... Santa Luna brunch spot.
mali mraz. Mal. Mene ful zebe. Zdaj hodva peš en kilometer po pol do. Do Louvra. Ja. Brunch ocena jaz dam tako 9-10, meni je bilo ful dobro. Jaz dam do 9-10 tako, ta maple syrup tako, nerealna kombinacija na jajcu pa pač na bagelu in gore tako. Ful tako, moraš narediti 1-2-3 ugrize, da smo odrejamo. Jaz sem tudi imela granatno jabolko z avokadom pa mesom. Z avokadom, pa mesom, pa pol. Ja, malo so take čudne stvari skupaj, sam realno je bilo ful dobro. Čisto vsakeč, kjerkoli svega vlačil, nisem foro, vsakeč. Sephora, ček. Zdaj pa iščeva ta muzej Louvre. In ena da sta se tukaj glih kar zaročila. In taka je vrsta za v muzej. To vse je tam dol. Auč. Namest, da čakava v njih gusbi, sem šla pod nek skriven vhod. To je Dior, to je Chanel. Realno, če pa kaj ne razume pa teh njihovih cest. Prišla sva do tega shopping centra z razgledom. Tudi v shopping centrih je top folka. Zdaj pa prišla tukaj jaz, Level 5 Guys, na burgerje. Ker rabo malo pauze od tega folka in pa se je vedela, da je folk in da je pač gužba in da je to prvi stan, da je pa tok folka, a in rabo malo pauze preden greva naprej. Te ti filmi pa čuvi. V glavnem, ti burgeri so pa tako najboljši burgeri to, ko sem jih kadar kolena tako ocena 10-10, 5 guys, ravno ful priporočam, pa tudi pomfri je tako, ups, tako ni ulm, tako mek pomfri, ampak je tako pomfri še za lupino in tako. Šla sva v Trinket Shop in dobila, to sem rekla, in sva dobila Paris puloverje, bova pol pokazala, ko prideva v hotel. Zdaj, karkoli je to ne priporočam, to je kot nek klub za otroke, tako pa ni za ston. Hej! Zdaj greva v neko restauracijo, včeraj nisem nadaljevala vloga, ker piha. Ampak zdaj greva v neko restauracijo, ki ima samo tako
en meni in to je... Boste videli. Ok, boste videli. Ne, jaz hočem pojeti. Wow. Ne, na tem menu je samo tako steak, pofri in neka omaka, ki noben ne ve. Aja, ja, full krav tle v kratkih hlačah in rokavih. Ampak, ja. Prišla sva 15 minut predem se sploh odpre in je že... Gužva, sploh ni tako gled. Gužva. Aja, pa ura je 12. Ja, in restauracija se odpre čez 5 minut in je že tukaj ene 50 folka pred nama. Ko imaš lep kozarček. Ratel nam je prideti noter v prvi rundi. Pojedla sva, review jaz dam, meni je bilo ful dobro. 10/10, definitely se splača, sem zažnižen šparač že zdaj, ki je tudi tako. Pač je ful drago, ampak fora je, da ti, kad ti enkrat poješ, ti prinesejo še eno porcijo, v bistvu imaš dve porcije. In to pol krožnih, realno, jaz ful veliko pojem, pa sem komi pojedel. Tudi ja, in zdaj greva iskat Starbucks. Dobar. Minja, vsica, mislim, kratka rokava je tleč očitno čist navaden, ker na vsake 5 minut sreče v enega s kratkimi rokavi. O moj bog, Range Rover! O moj bog. O moj bog. Test, test. Čak, kaj sem že vzela? Caramel waffle latte. Caramel waffle latte, hotla sem pumpkin spice, pa nisem imela več, tako da... tako pa zgleda slikanje pri iPhone-u stolpu, tako sred ceste. Posnem moj outfit. Oh. Nisem snemala po mojo včeraj sploh noč. Danes je 31. In mi da se tle pr... Neki baziliko, ne vem, ki ne vem kaj. Dr. Pepper. Mi da smo zdaj nazaj v hotelu. Naredila sva si za jest makarone in jaz sem si skražila lase, pomilala se, moram si jih še počesat. In zdaj mora počas štartati kot čez kakšne pol urce, ker greva še v Sephoro, jaz hočem imeti po ena par stvari, plus eno rezervacijo imava v eni gostilni ob 5:30. Po moje 5:30. Ampak, ja, make-up si moram še malo popraviti, ker ta je od zjutri in, ja. O, pa ne, če sem sploh pokazala, te polobri so kupila matching. Tak je moj. Tak je od turleta. Tak je pa razgled, ne, če sem sploh pokazala od dnevni svetlobi. Drugač pa, tole je Lifesaver, to so tako... pajkice, ki zgledajo kot žabe in notri so puhaste. Tole bo moj outfit, pa še plašček, pa torbica. Hotla sem imeti gor petke, ampak sem leži prejšnji dan v petkah. In iskreno, imela bom gor samo črne ugice. Thank you.
Tle je, ura je 5 in vse ceste se že zapirajo. Celo mesto je že na lockdownu. Metroji sploh ne furajo več do mesta in morajo hoditi zdaj. Tako da, noro. Mi da imamo problem, zato ker imamo restauracijo tako čisto v centru. Ampak je že tako 500 metrov pred tem vse zaprti, tako da probava prideti nekako po stranskih ulicah okrog.